Hvala za besedo. Me veseli, da smo v taki, rekel, množici izbrani in zelo me veseli, da sem imel tak dober uvod in dobro srečanje. Namreč v življenju treba imeti srečo in Mila sem se srečala na tem področju v pravem času, čeprav sem si jaz to srečo želel že prej in tudi sem že sodeloval s par kolegi iz ekonomske fakultete. Namreč vedno mi je bilo jasno, da je dizajn, rekel, podfunkcija marketinga, ampak vsem seveda pa teorijo prenesti v prakso ni tako enostavno. In seveda v teh svojih poizkusih lahko rečem tudi v najtežjih okvirih, ne, namreč strojna fakulteta, kot veste, je imela in še verjetno ima najtežje kriterije za habilitacijo in tako naprej. Mislim, tudi strojništvo kot tako bi lahko rekel v smislu odnosa do objektivnosti je zelo natančno, se pravi, se merijo v milimetrih, mikronih in tako naprej reči in seveda to pomeni, da so zelo natančni tudi do vseh drugih detajlov, ampak to ustrajanje, da smo ustanovili dizajn na strojni fakulteti, se mi zdi še vedno izjemnega pomena in tudi to potrditev smo zdaj dobili, ker je tudi Ljubljanska strojna fakulteta upeljala dizajn inženiring, se pravi, po naših 10 letih rednega delovanja in prej 3 leta nekak raziskav na 3 leta podlage, smo prišli do tega, da imamo konkurenco, odlično. Mislim, ampak v tem času smo pa seveda prišli do veliko spoznanj, izkušenj in ravno v tem, kar je prej o tej govoril, da brzina in seveda tudi denar, kar pomeni moč, je potrebno s tem, z brzino in z močjo je treba znati ravnati. To tisti veste, ki vozite motorje, kako vas hitro s ceste lahko odnese. Skratka, denar je moč, ne? In seveda prehitra, prevelika hitrost in prevelika količina, ki jo ne obvladujemo, nas zna zanesti. In kaj je pa zdaj bistvo tega najenega srečanja? Namreč dizajn, ki sem ga ves tu prevedel iz te angleške, inačice, namreč vsi ta pojem dizajna poznamo bolj kot pa recimo pojem oblikovanje. Ampak zdaj seveda celote in bistvo oblikovanja ali pa dizajna, kot ga razumemo, ne bi zdaj razlagal, bom pa se osredotočil na nekaj osnov, samo toliko, da vam pojasnim, da boste videli to umeščenost in pomen in zakaj je potrebno se integrirati z, rekel, ekonomskimi znanji in na drugi strani tudi z filozofi, z sociološkimi znanji in pogledi, da naredimo neko integralno celoto. Celovito dogajanje gledam kot nek proces, seveda, in mi smo zdaj v enem, rekel, procesu združevanja nekih funkcij, ki bi po teoriji lahko in morali biti skupaj, ampak seveda rast pač zahteva svoje, rekel, stopne. Dizajn, mislim, da boste mogoče srečali koga, ki bo se obregnil to besedo, ker je poslovenjena, ampak seveda širina same besede dizajn ni istovetna našemu, rekel, slovenskemu izrazu oblikovanje. Namreč čisto etimološko bi rekli, ta naš, rekel, prevod je zožan v sami zasnovi, mislim, med tem, ko pojem dizajn obsega, rekel, od načrtov, zamisli, projektov, skratka, bistveno širši diapazon, rekel, dejavnosti in konteksta je skritega za to besedo. In tako se mi zdi, da slovenščina bi v nekem smislu, če se ne bi uplajala z tujkami, seveda zastala in mislim, da je potrebno najdeti in najti boljše pojme, tako kot veste, da ste za CD dolga leta iskali pojem, kako se ne to poimenuje, pa je bila tlačenka, pa zgoščenka, pa ne vem kaj vse. Skratka, za vsak pojem moramo najdeti isto pravo definicijo in seveda to je tudi čas iskanja te definicije. Definicija se pa lahko, rekel, spostavi, ko nam je vse v tem kontekstu jasno. No in seveda, to je zdaj moj začasni delovni predlog, da ostanemo pri dizajnu. Tu vam bom na kratko predstavil seveda to metodologijo, ki smo jo mi pravzaprav razvili na naši fakulteti. Dizajn, metodologija od znotraj navzven, kaj to pomeni in zakaj je to inovacijski proces in seveda v drugi fazi bom nekaj povedal pač tudi o tej integraciji dizajna z ekonomijo in filozofijo. Če grem kar k tem osnovam, ne,
Namreč dizajn, metodologija od znotraj nazven, se po sami naravi pojmovanja dizajna ne razume tako. In če pogledamo recimo, kako se v večini recimo teh, sami v našem okolju, recimo na Ljubljanski akademiji, ker je vzpostavljen tudi študij dizajna, se pravi, tam je fokus rekel, usmeren v zunanjo, površino, seveda, in tudi v tistem smislu je dizajn mogoče v tistem pogledu bliže umetnosti, ne, umetniškem oslovanju in seveda iskanju teh zunanjih form. Jasno, lepa oblika je ok, ampak če ne deluje in če ni v skladu s funkcijo in če seveda ne upoštevamo, ko se lotimo nekega oblikovanja teh funkcionalnih zahtev, potem je seveda to pride do neke kolizije. In ravno to strojniško predznanje, ki ga naši študenti dobijo v tem triletnem pač kursu oziroma pač predstopni do diplomskem študiju, da tisto osnovo, ki lahko rečemo tista tehnična pismenost, se pravi, ki je predpogoj za to, da se lahko lotimo industrijskega oblikovanja. Namreč sam pojem dizajna, seveda, ali pa oblikovanja, zajema veliko različnih disciplin. Ne? Seveda je tudi grafično oblikovanje, je tudi modno oblikovanje, je tudi styling, je tudi arhitekturno oblikovanje. Skratka, imamo veliko disciplin, ki se vse, rekel, pokrivajo s tem pojmom lahko dizajn, ampak seveda, jaz sem bolj tu v vlogi in tudi kot profesor vodim pač to usmeritev inženirskega oblikovanja, mi smo ga tako poimenovali, tudi to je naša, naša izmišljotina, ker takrat, ko smo prijavili industrijsko oblikovanje, nam tega v Ljubljani niso hoteli podrediti, ker je bilo še industrijsko oblikovanje na akademiji in so rekli, da se ne bo podvajalo. Ne? In to je bilo v tistih časih, pred 10 leti, recimo, kakorkoli si to razložite. No, in industrijsko oblikovanje je pa v tej neposredni povezavi s to vsebino, ki smo jo danes poslušali, se pravi z vstopom potem na trg z nekimi izdelki. In v teh 10 letih smo mi preizkušali preko to metodologijo projektnega dela študenti za gospodarstvo in tisti, ki so šli skozi ta proces in seveda kot laboratorij sem imel tudi svoj inkubator in ga še imam in tam pridejo za recimo čas obvezne prakse tudi študente na prakso in tisti, ki grejo skozi to prakso, so sposobni in dosegajo izjemne rezultate, tako da se mi zdelo, da to moramo spraviti v neko formo in ta forma je pravzaprav zdaj v dialogu z Matejem in seveda Mikom prihaja do neke forme formalne, ki bo zdaj seveda še neformalna v smislu študijske obveze, ampak bo kot nek dodatek, kjer se bo lahko študent izpopolnil in dobil neki PES oziroma dodatni certifikat, da je šel skozi ta proces. Kasneje pa seveda bi bili zelo veseli, če bi lahko to tudi integrirali v same učne procese, ampak to ne gre tako hitro. No, skratka, da zdaj samo razložim na kratko to metodologijo od znotraj navzven. Namreč, če bi jaz vam rekel, da ločite videz od svojega bistva, je tako, kot bi vam rekel, da ločite kožo od svojega telesa. Ne? Koža je ta povrhnica, vse, kar vidimo, je seveda ta forma zunanja. In nekdo je lahko zelo lep, ampak če mu slečemo to kožo, to je del njega. In se pravi, ta videz in ta podoba zunanja je neločljivo povezana z notranjo vsebino. In dober dizajn je pravzaprav posledica notranjih kvalitet. In seveda, tudi včasih rečemo ne, neke funkcionalnosti, ker je vedno tudi vsebina povezana z neko funkcijo. In v tem pogledu se pravi, da je dizajner in pač dizajnerski proces potrebno začeti v samem jedru. In seveda, kot boste videli zelo v nadaljevanju, bom malo preskočil, seveda v tem dizajnerskem načinu komuniciranja bomo videli potem malo kasneje, kako to funkcionira. Namreč je en horizontalni proces, ki integrira vse te vertikalne strokovnosti. In seveda v tem pogledu je dizajnerski proces nek kompromisarski način dela, kjer moramo integrirati pač seveda vse različne interese in združiti v eno celoto. Zdaj, Papanek je rekel, to je Viktor Papanek je pač pred približno 60 leti bil priznan teoretik, napisal je odlično knjigo, ki je še danes rekel tak moralno-etični kodeks dizajnerjev in ga priporočam in jo priporočam, da jo preberete. Namreč on je rekel, da je vse dizajn.
Ja, iz tega izhodišča, če gremo, potem je dizajn seveda zgodovinsko gledano že v pra skupnosti, karkoli je nastalo v tistem času, je že lahko pojmovano kot dizajn od sekire, vseh teh orodij in tako naprej. Namreč v tistem smislu je bilo integrirano pač vse, in umetnost, in znanost, da tako rečemo, v narkovajih, ker takrat še tega ni bilo tako, bi rekel, eksplicitno. V kasnejšem obdobju, seveda zadnjih stoletij, po seveda renesansi dalje, ko so se pa začele te specializacije, je pa seveda v znanosti prišlo do, bi rekel, teh poglabljanj v posamezna področja, medtem ko umetnost je še vedno na tisti ravni pač bolj usmerjena v to horizontalno, medtem seveda znanost v dejstva, v iskanju teh dejstev, v poglabljanje, specifično poglabljanje, medtem ko umetniško osnovanje pa v neko širino in iskanje neke subjektivnosti, se pravi istovetnosti sami sabo. In zdaj, če bi rekli, da te dve, preko normi, združimo, ne, nastane nek amalgam in ta amalgam, to ponovno rojstvo, bi rekli, je pa poimenovano in lahko ga pač nekako razumemo kot ta novodobni dizajn. Ta pojem novodobnega dizajna se je sicer pojavil, kot vidite, nekje tam v 1849, ko je nastala ta revija od v Londonu Journal of Design, ampak to je bilo, bi rekel, mogoče še takrat pojmovanje usmerjeno bolj v seveda dobro poslovanje, v dobre poslovne navade in dizajn je bila pač ta podpora v tem smislu. Seveda od takrat naprej in v tej sami formi industrializacije pa zavzema dizajn vse bolj in bolj pomembno vlogo, zaradi tega, ker dodaja tisto, rekel, dodano vrednost. Če imamo mi pet različnih izdelkov, ki imajo enake kvalitete, tehnične, cenovne, ne vem, kaj bi se naštel, razlika med temi petimi pač nastane z obliko, se pravi z dobro obliko, dobrim oblikovanjem in ta oblika je potem tista dodana vrednost, ki pravzaprav dvigne en izdelek na drug. In seveda dizajn v tem smislu, kot ga jaz in pojmujem in kot ga razvijamo, je torej potem sinteza med temi znanstvenimi principi in metodologijami in seveda to umetniško kreativnostjo. S tem pa, da je treba povedati jasno, da pri umetniškem slovanju ni jasno zastavljenega cilja, razen če recimo naročni umetniku, pač v preteklosti vemo, da je to bilo, ko je bilo podobotvorje, recimo na viško, recimo je umetnik moral naročnika zadeti, se pravi v portretu je bil cilj rekel, podan, ampak seveda spet, kako je to umetnik naredil, interpretiral, je bilo precej lahko subjektivno. Ampak skratka, umetnost v načelu nima tistega zunanjega cilja postavljenega, ne? Se pravi, če je Picasso naredil Doro Mar, je pač tako naredil, zdaj, če je bila ona s tem zadovoljna, ne, je druga stvar, ampak on si je to lahko privoščil, ne, ali pa tudi mnogi, seveda drugi umetniki. Se pravi, gre za neko subjektivno kreacijo in umetnost je vedno subjektiviteta in neka lastna, osebna, individualna govorica, neka vrsta kitajščine, ki jo morajo pač drugi potem absolvirati, da jo razumejo. Medtem, ko pa dizajn, pa je jasno fokusirana ciljna na kreativnost, na nek cilj, ki ga mora seveda in naročnik ali pa kdorkoli jasno podati in ga moramo tudi potem doseči. Tako da v bistvu ta integracija med tem znanstvenim in umetniškim v dizajnu je pravzaprav to bistvo in tudi ta razlika, ki je pravzaprav zdaj mogoče lahko boljše razumemo, da je dizajn pravzaprav nek novodobni amalgam, nek otrok, ki se je rodil med, mislim, spojem umetnosti in znanosti. Skratka, to je zdaj ta širši okvir. Naslednje vprašanje, ki je bilo pravzaprav tudi zastavljeno v uvodu, je pa, zakaj je potrebna ta integracija z ekonomijo in filozofijo? Zdaj, v uvodu je bilo že vse zelo dobro razloženo, da se na eni strani, recimo iz ekonomskega stališča, načrtujejo in raziskujejo tržišče, načrtujejo izdelki in da nastajajo tu neki problemi. Mislim, lahko je danes narediti izdelek, ampak težko ga je prodati. Seveda, v to podporo in v ta, to, kak bi rekel, ta prepad med tem študijskim procesom, ko študenta pripeljamo do neke točke z nekim znanjem, z nekim projektom,
pa do reku, preživetja na tržišču, je pa en prepad in seveda v tem segmentu se mi zdi, da bomo lahko mogoče z tem dizajn centrom odličnosti pripomogli pač, da se bojo projekti bolj stvarno materializirali, da tako rečem. Namreč ravno s tem, ko se neka ideja poda in se potem z postopki reku, prototipiranja dobi pravi šele odnos do izdelka in seveda današnji čas in tehnologije pa to omogočajo, jaz bom mogoče potem nadaljevanju, če bo še čas pokazal, s kakimi tehnologijami vse razpolagamo, lahko pa vam pač povem, da seveda način izdelave v preteklosti in danes je seveda predvsej različen. Ne? Tako da danes lahko en takšen prototip, se pravi, vizualni naredimo zelo hitro, iz stiropora, iz česarkoli, ampak da pa funkcionira, pa so seveda sve neki pogoji in seveda ti pogoji so pa danes vzpostavljeni z recimo 3D tiskalniki, ki jih imamo na razpolago, 3D skeneri, tega pred desetletji ni bilo. No in seveda te nove tehnologije pa omogočajo tudi nek nov način razmišljanja. Namreč, če bom zdaj naredil samo en mehen skok v zgodovino, samo toliko, da razložim to evolutivnost postopkov. Ne. Z renesanso se je začelo razvijati seveda, tiskarstvo in so se razmnoževale lahko knjige in s tem se je začela razvijati tudi pismenost, se pravi bralna kultura, pisalna kultura in seveda jezik in gramatika. In ta se je razvil do vrhunske neke reko mere, medtem ko pa z pojavom računalnika se je pa spostavljalo pogoj za dvorazsežno, se pravi slikovno komuniciranje. In slika je seveda, kot rečemo, vredna tisoč besed. Ne? Ta relacija med sliko in besedo. Ne? Pravi, če mi upišemo z eno besedo, mislim, z besedami eno drevo ali nek dogodek, to traje in vzame čas. Tudi za narisati enako drevo, to nam vzame čas. Ampak, ko pa mi to drevo vidimo na sliki, ga pa preberemo v hipu. Se pravi, da je ta neki ukrivljen čas v sliki. Slika je iluzija sicer, ampak dvodimenzionalna ravna nam hitreje podaja informacijo. In seveda, računalnik je ta informacijski razmnoževalnik, da tako rečem, tako kot je pač tist tiskarski stroj od Gutenberga, ki je omogočil. In seveda, mi smo zdaj v neki novi dobi renesanse razvoja tega dvorazsežnega. Tako da recimo tisti, ki znate 3D in 2D modelirati, veste, kako hitro dobite neko podobo nekega izdelka. In v tem času se pa že dogaja tudi tretja renesansa, da temu tako rečemo, se pravi razvoj tega trirazsežnega, urodi za razmnoževanje dvo- in trorazsežnih predmetov. In ta tehnologija 3D skeniranja, 3D printanja je tista, ki mi razvijamo v naših laboratorijih in tudi imamo in to pomeni, da mi lahko recimo iz neke forme, recimo da je to miška, jo poskeniramo in imamo v 10 minutah njeno trirazsežno podobo in z tega lahko potem nekdo naredi avto. To se je dogajalo, ker so moji študenti tako delali, da so recimo nek avtoček poskenirali, pa so naredili neko svojo športno varianto. Se pravi, danes to ni več rekel problem, ker narediti en avto od nič do neke podobe je kar silno zapleten proces. Medtem, ko pa že, če gremo na evolutivni ravni, se pravi, vzamemo nek že izdelano obliko in jo razvijamo dalje, ker imamo neke ideje, kaj bi radi razvili, se pravi, da to je bistveno olajšana da za našo tehnologijo podprta pač možnost izdelave teh prototipov. To pomeni, da lahko take ideje, ki pač nekdo ima za misli, ne, vsaka ideja ima tudi pravijo ideje, tudi energijo, da se realizira, ampak to v preteklosti pomenilo, da je mogel nekdo slesati iz kamna, iz lesa in tako naprej. Veliko energije in upornosti v materialu je bilo potrebno, da se je pač izoblikoval nek predmet. Danes je pa to neznosna lahkost ustvarjanja predmetnosti, ravno zaradi vseh teh podpornih tehnologij in to je pravzaprav ta podpora tudi dizajnu, ki je pa seveda v tej funkciji, da prevede neko verbalno definirano definicijo pač nekega izdelka v obliko. To je spet jezik. Tako kot sem prej govoril o gramatiki jezika, obstaja gramatika seveda slike in obstaja gramatika tudi trirazsežnih predmetnosti, ne, se pravi oblik. In na koncu mogoče bo oduzeta neka poetika v tem, ampak seveda nam je cilj, da to obvladamo in da seveda tiste cilje, ki si jih zastavimo, tudi dosežemo z znanjem in z obvladovanjem
rekel, tehnologije in gramatike jezika, oblikovalskega jezika. Se pravi, oblikovanje je prevajanje iz kakšne koli pač druge materije ali pa izmiselne, ne, ker mi imamo v bistvu vsi v glavi neko, recimo, možgansko zamisel, ne, ki jo pol prevedemo ali v besede, ali v sliko, ali pa v predmet. Se pravi, ta naša možganščina je tisti temeljni, rekel, tisto jedro, ki ga prevajamo. In seveda, oblikovanje je tudi prevajalski proces. Zdaj, to je bil takšen širši kontekst, da zaključim to povezavo med integracijo dizajna, ekonomije in filozofije. Namreč, za ekonomijo je zdaj jasno, da raziskuje ta, rekel, tržni potencial in seveda tudi možnosti, rekel, plasiranja določenih idej za izdelke. Medtem ko pa filozofija mogoče ni v tem smislu tako vključena, sami pa vidimo, da bi recimo ta sociološki del, ki raziskuje recimo te kognitivne, rekel, oblike, se pravi opazovanje, rekel, beleženje vedenj in tako naprej. Se pravi, sploh z tega sociološkega vidika, rekel, analiziranje družbe, dejanskih potreb. Ne. Tam pa mislim, da lahko sociologija veliko prispeva in ko bi to uspeli vse izintegrirati, potem bi mogoče res delali prave stvari v naslednjih korakih. Ker ta naša družba je pač zašla v tej produkciji do nekih faz prenasičenosti in seveda mi vemo, da za neko široko potrošno produkcijo ne moremo konkurirati Kitajcem. Lahko pa z unifikacijo in z miniaturizacijo in z individualizacijo. In to pa so ta urodja, ki sem jih prej omenil, ki omogočajo to individualizacijo, ravno narejeno v tej smeri in v to smer je tudi vrsta razvoj. Tako da, zdaj jaz ne vem, če sem, rekel, na tej ravni splošnosti opisal problematiko na ta način, zakaj se mi združujemo in kaj je naš namen in zakaj je pravzaprav to neka priložnost za študente in zakaj si pač želimo, da bi skozi ta dizajn center odličnosti šlo čim več, rekel, teh projektov, ker v teh preizkusnih, recimo teh 10 letih preizkusov, lahko rečem, da imamo že kar neke zanimive rezultate in ne bi se hvalili, ne, ampak bomo to pustili za eno drugo priložnost. Jaz mislim, zale, da smo Ida izčrpala, mislim, ali pa saj jaz sem izčrpal ta svoj čas, pa bi mogoče prišli na vprašanja, da mogoče kakšne stvari še odgovorimo.